Latinistka in pesnica Barbara Šega-Čeh se že več kot desetletje posveča prevajanju del svojega najljubšega rimskega pesnika Ovidija. Za prevod njegove umetnosti ljubezni je prejela Sovretovo nagrado, še večji prevodni zalogaj pa so slovite Ovidijeve Metamorfoze, ki se jim posveča v zadnjih letih. Slišali bomo odlomek iz 4. knjige Metamorfoz, poseben in dragocen tudi zato, ker še ni bil objavljen, začinjen pa potem še s čepcem umetnosti ljubezni. Barbara Šega-Čeh, prosim. Rada bi vam prebrala odlomek Piram in Tisba, ki je bil sicer že preveden, sem ga prevedla na novo, neka, kako bi rekla, zelo lep del iz 4. knjige za začetek. Metamorfoze, kot veste, mogoče samo omenim, če morda kdo tega Ovidijevega dela ne pozna. Gre za delo, ki obsega čez 12.000 verzov in prve 3 knjige so že izšle pri založbi Modrijan, zdaj pa prevajam drugo triado. Gre pa za cel niz preobrazb, ki se prelivajo ena v drugo. Začne se vse skupaj s metamorfozo kaosa v kozmos, konča se pa s nekim poklonom cesarju Avgustu, preobrazbo Cezarja v zvezdo, vmes pa je nanizana cela zakladnica preobrazb raznih smrtnikov v rastline, živali in tako dalje, da ne naštevam. Torej, Piram in Tisba. Piram in Tisba, lepotec bil on je med mladimi fanti, ona je cvet med dekleti, slovela po vsem Orientu. V hišah sosednjih sta rasla, kjer se Miramida nekdaj mesto baje obdala z visokim opečnim obsidjem. Najprej v soseščini stkala sta ves in zametke ljubezni, ta pa je s časoma zrasla. Poročni pečat bi ji dale svadbene bakle, če starši bi ne bili proti. A niso kos bili žaru, ki srci obeh je zajel in razumeval. Sluti ničesar nihče, govorita z migljaji in znaki. Bolj ko prikrivata ogenj, bolj se skrivaj razplanteva. Nekdaj kozico gradili, ki loči vjemuna domova, stikoma zraven, v njem je nastala neznatna razpoka. V dolgih stoletjih poškodbe zidu nihče ni opazil. Česa vsega ne zazna prav ljubezen. In vidva, ljubimca, prva odkrila sta špranjo in skozi njo zatem šlepetala varnosti, čisto potihem, sladke in nežne besede. Kadar se Tisba prižela je to stran, Piram pa on stran, večkrat prek reže sta dih drug drugega upijala vase. Stena, tožila sta, kaj iz zavisti oviraš ljubimca? Kaj pa potem, če bi v tesen objem naju končno spustila, ali če to je preveč, se razprla bi vsaj za poljube? Nisva povsem nehvaležna. Priznava, da ti si besedam dala, da najdejo pot do ušes za ljubezen dovzetnih. Takšne besede zaman sta izrekala, ločena z zidom. Mrak se je spuščal ob njunem slovesu in vsak je s poljubi svojo stran stene ob psu, a niso prodirali skoznjo. Zjutraj je zorna aurora utrnila zvezde ognjene, sonce pa s toplimi žarki je strav posrkalo slano. Tam sta se šla se kot zmeraj, po tarnanju britkem nazadnje skleneta prav šepetaje, da skušala bosta zvijačo smukniti mimo čuvarjev v nočni tišini na prosto. Brž ko bi z doma zbežala, bi pot jo vodila iz mesta. Vendar, da tavala ne bi zgubljeno prek širnega polja, naj bi se šla se ob Ninovem grobu in skrila se v senci krošnje drevesne, saj murva v razkošni belini plodovja, tam se je tik nad ledenim studencem vzpenjala kvišku. Že ju načrt navdušuje in dan le počasi ugaša, končno v vode se pogrezne, iz njih pa temnina se dvigne. Tisba po noči zapahe odpre in se spretno izmuzne mimo domačih, nato pa prispe z zastrtim obrazom tja do gomile in sede kot sklenjeno k vznožju drevesa.
Hrabra bila je za voljo ljubezni. Glej, že Levinija žejo prihaja tešicih studencev v bližini. Iz žrela krise in v penah cedi se je pravkar govetje zaklala. V luninem siju je Tizba, rodu Babilonskega, zdaleč videla zver in tresoč se zatekla v temno votlino, vendar med begom prek ram ji je zdrsnila lahna tančica. Brž, ko se strašna Levinija dovolj je nalokala vode, prav po naključju, nazaj že na poti v goščavo, odkrila njen pajčolan je brez nje in scefrala ga z gobcem krvavim. Piram, ki krenil iz mesta, je kmalu zatem in zagledal v prahu globoke sledove zveri, vanj jasno utrte, lic prebledelih, ko našel je tam še tančico, vso v krvi, vzkliknil je. Iste noči pogubljenih bo dvoje ljubimcev, ona pač bolj si kot jaz zaslužila bi dolgo življenje. Vse zakrivil sem jaz sam, le jaz sem Terevica Tizba, pahnil to smrt, ker sem zvabil po noči te v kraje strašljive, ne da bi sam pred tabo bil tu. Razmesarite mene, s hlastnimi gobci v vesnilu moj drog zločinski požrite, levi, ki tu pod pečino domujete v svojih brlogih. Vendar samo strahopetec si smrti želi. In pobral je njen pajčolan, ga odnesel v mrak pod drevo na kraj zmenka. Brško oblil je s solzami tkanino, obsujo s poljubi, rekel je, zdaj se napoji še z mojo krvjo in jo vsrkaj. Meč, ki je z njim bil opasan, nato si je v trebuh zabodel, že med umiranjem brž si izruga iz rane pekoče. Ko se je zleknil nazaj, mu je v curku brizgnila kvišku kri iz telesa, tako kot če cev vodovodna iz svinca kdaj se predre in voda cvrčeče prek ozke razpoke, kakor kak vrelec visok v izbruhih predira ozračje. Murvini sadeži temno pordijo, s krvjo oškropljeni že ob prelitju. Zdaj korenina, z njo prepojena, barva plodove na vejah viseče, s sokom škrlatnim. Tizba se vrača, poglej, toda ni se strahu še otresla, dragega noče zgrešiti in išče z očmi ga ter s srcem, kakšni nevarnosti komaj ušla je, želi mu izdati. Kraj prepozna in drevo na pogled po obliki je pravo, barva sadov pa je obega. Okleva, ne ve, če je isto. V tem, ko še dvomi na tleh, v mlakuži krvi, že zagleda ude, ki trzajo v smrtnem drgetu in v grozi odskoči. Ulica je bleda še bolj od lesa zelenike, vzdrhtela, kakor gladina morjaje, če sapica rahla jo kodra. Toda potem, ko čez hip prepoznala je svojo ljubezen, v joku predirnem se biti začne po nič krivih nadlaktih. Rula lase si je k sebi prižemala ljubljeno truplo, solze točila na rano, da kri se je zlivala z njimi. Vmes je premrli obraz, obsipala gosto ljubi. Piram, je kriknila, kakšna usoda te meni je vzela. Piram, oglasi se, tvoja preljubljena Tizba te kliče. Sliši moj glas in stal privzdigni glavo negibno. Dvignil ob njenem imenu je veke, svinčene od smrti, Tizbo uzrl, nato pa oči je zavedno zatisnil. Ona zatem prepoznala je svojo tančico in prazno videla nožnico, slenokoščeno, brez meča. Nesrečnik, nase si dvignil roko, ker me ljubiš. Še jaz si bom zmogla smrtni udarec zadati s čvrsto roko, ker te ljubim. Šla bom za tabo, umrlim, naj hkrati za vzrok in družico tvoje pogube veljam v svoji bedi. Le smrt te edina, žal mi lahko je iztrgala. Smrt te mi več ne iztrga. Prosim pa vaju v imenu obeh, žalujoči moj oče, Piramov oče potrti, dvojici, povezani najprej v tej neomajni ljubezni, nato pa še v uri poslednji, ne odrecita, da eden ob drugem počivala v grobu. Ti pa drevo, ki zdaj šele eno truplo nesrečno s krošno košato zagrinjaš, ju kmalu zastrlo boš dvoje. Znamenja tega pomora ohrani in zmeraj obrodi temne plodove v turobni spomin na dvojno morijo. To je
izrekla, nastavila meč si za ostrino pod prsi, legla je nanj, ko še topov je bil od krvi že prelite. Njeno rotenje ganilo je hkrati bogove in starše, zreli plodovi na murvi, odslej so odeti v črnino. Njuni ostanki z grmat pa skupaj počivajo v žari. En kratek odlomek bi še rada prebrala, tudi iz 4. knjige o Veneri in Marsu. Morda boste opazili, kako je aktualen, če tudi je bil napisan pred 2000 leti. Zgodbo tako je končala. Po kratkem predahu pripoved, da je povzela. Oprostite, mečkim kasneje bom začela, da prihranimo na času. Prvi pa je prav on, bog sonca, opazil prešuštvo Venere z Marsom, saj zmeraj ta bog vse prvi opazi. Bil je zgrožen nad dejanjem. Vulkanu, njenemu možu, sinu Junone, pregreho razkril je in kraj te pregrehe. V glavi vulkanu zavre in zleti mu iz rok, kar ustvarja. Urno izdela iz bakra verižice, mreže in zanke, vse tako drobne, da ni jih mogoče zaznati z očesom. Te umetnine nič tanjše ne mogla bi stkati predica, niti ne pajek, ki iz stropnih tramov pajčevino obeša. Past pa nastavi tako, da se sproži ob lahnem dotiku v nekaj trenutkih. Nato z mojstrovino ovije ležišče. Komaj se stisneta v postelji žena in ljubček prešuštni, že umotvor soproga vulkana vklenejo v spone. V njih obtičita, zasačena prav sredi strastnih objemov, in lemnoški mojster odpruje brž slonovinaste duri, v hišo pa sklical bogove. Ležala sta v svoji sramoti, zvezana skupaj, nekdo od nesmrtnikov nezagrenjenih, sam poželi si enake sramote. Krohot je izbruhnil. Zgodba odmevna je dolgo krožila po celem nebesju. Mreža namesto mobilnikova, ne? In še samo nekaj čisto kratkih odlomkov iz umetnosti ljubezni, ki pa je že dolgo objavljena, izšla je, Bonatis je šel 2010. Gre za 3 knjige, 2 knjigi nasvetov moškim, kako naj osvojijo žensko, in ena knjiga je namenjena ženskam, kako osvojiti moškega. Kadar ti torej bo Bakhus ponujal darov v izobilju, kadar pri mizi leže žensko sosedo dobiš, prosi božanstvo noči in svete ponočne prikazni, naj ne puste, da v glavo zleze ti vinski opoj. Tu ji lahko izpoveš med vrsticami srčne skrivnosti, mislila bo, da le njej tvoja beseda velja. S kapljami vina lahko ji na mizo napišeš sladkosti, v njih naj razbere, da zdaj njeno je tvoje srce. V njene oči se zazri, da ji tvoje ljubezen priznajo. Večkrat molčeči obraz vse nam zgovorno pove. Prvi zagrabi za čašo, ko ust ne bo z nje odmaknila, svoje prisloni prav tja, kjer je dekletov pečat. Vsakokrat, kadar po kakšnih jedeh bo s prsti posegla, sezi še sam in pri tem njeno oplazi roko. Modro ravnaj in prikupi se tudi soprogu izbranke. Vama bo v prid, če moža zvabiš na vajno stran. Kadar ti žreb bo naklonjen, prepusti mu prvemu čašo, venec mu pivski, čeprav z lastnega čela predaj. Naj bo niče ali ne, naj vsem si kot prvi postreže, laskaj mu vdano nad vse, nič ne oklevaj pri tem. Varna in znana je pot, da pod krinko prijateljstva varaš. Varna in znana, to že, vendar zgrešena je pot. Tudi politik tako si prilašča čezmerno pristojnost, jemlje si več oblasti, kot mu je daje mandat. Rojstni dan. Ljubice rojstnega dne pa se boj kakor strele nebeške. Dan, ko izpuliti dar, naj ti bo klavrn dan. Zvijaj se, kakor ti drago, ožela te bo. Že od nekdaj ženska ovije kot nič, ljubčka krog prsta za cvenk. Tvojo gospo zapravljivo krošnjar boš v Šmarski obiskal. Ti pa boš gledal sede, kaj bo privlekel iz vreč. Milo prosila bo, dajno poglej, da presodiš kakovost. Plohi poljubov sledi prošnja, naj kupiš ji kaj. Večno bo srečna, potem bo prisegla in vroče rotila, zdaj potrebuje prav to, zdaj le
se splača nakup. Če se zgovarjal boš, češ, pa saj nimam denarja pri sebi. Moral poslati boš pun s pismom, saj pismen si žal. Kaj pa, saj žena darov ti je spekla kodačko za slavje rojstnega dne, pa čeprav datum si zmišljal se vprek. Kaj naj storiš, ko se bridko razjoče nad lažno izgubo? Zmečice reva pa je drak je zgubila v han. Ženske pogosto prosjačijo, nič pa ne dajo v zameno. Zgubljaš in škodo trpiš, čakaš zahvale za manj. Če bi želel vam našteti vlačuk, vse zvijače brezbožne, rabi vsaj ust bi 10, najmanj jezikov 10. In še čisto kratek odlomek verzi, ko vidi svetuje, kako napisati pismo ljubljeni ženski, pravi, naj naročim ti, da pošljaš tudi kaj čustvenih verzov. Joj me gorje, saj v časteh redko so pesmi še kje. Verze obsipajo s hvalo, a dragih daril si želijo. Všeč je ljudem še robavs, le da dovolj je bogat. V zlatem obdobju živimo dan danes, zlato ti prinese raznih časti na pretek, z zlatom ljubezen boš žel. Tudi če ti se pojaviš, Homer, ki te spremljajo muze, če boš kar prazen prišel, moral čez pravi boš, Homer. Hvala lepa.